Tisto, kar je najbolj pomembno, je to, da imamo mi od NIJZ soglasje za izvedbo prireditev, da smo seveda zmanjšali število sedežev iz 440 na 185. In kar je najbolj pomembno, je to, da tisti, ki že imajo vstopnice kupljene, seveda pridejo na te normalne termine, ne na dodaten termin, ki je v četrtek in v nedeljo, zato da ne bi, ker največ je seveda tu, bi rekel, te nevednosti, na katero predstavo naj zdaj pridejo, in to je tudi največ klicev.